Tolen stan. Tole je čebelnjak. Tole pa je en tak zelo majhen organizem, sestavljen iz dveh celic. In to so trije primeri, samo trije od množice primerov sodelovanja na altruizma, ki jih imamo v biološkem svetu. O altruizmu govorimo, kadar se en posameznik žrtvuje za drugega. O sodelovanju govorimo, kadar se vsak član neke skupine odreče svojim sebičnim težnjam in pripomore k nekemu cilju celotne skupine. Pri nekaj primerov sodelovanja, skupinskega sodelovanja smo danes že imeli. In mene predvsem zanima sodelovanje ljudi. Zakaj me zanima sodelovanje ljudi? Zato, ker imamo ljudje eno zelo posebno sposobnost in to je, da pomagamo popolnim neznancem, da darujemo popolnim neznancem, s katerimi sploh nismo nikakor povezani. Ljudje darujemo za Rdeči križ, ljudje darujemo za Amnesty International, ljudje skačemo v mrzle reke, tečemo v goreče hiše, da bi rešili otroke, ljudi, ki jih sploh ne poznamo. Iz biološkega stališča je to zelo težko razložiti. Obstajata dve teorije, ki poskušata do neke mere to razložiti. Prva teorija temelji na ideji sebičnega gena in pravi, da smo ljudje razvili sodelovanje zaradi tega, da bi pomagali svojim potomcem in svojim sorodnikom širiti naše gene. Tole je slika Kim Il-sunga, ki je svojemu najmlajšemu sinu ravno kar podelil celo državo. Druga teorija pa temelji na klasični ideji naravne selekcije, ki pravi, da so skupine, človeške skupine, ki so uspele razviti močnejše sodelovanje, so bile uspešnejše od tistih skupin, ki niso razvile sodelovanje in so zato hitreje širile po človeški populaciji. Mi vsi smo pa potomci tistih skupin, ki so bile najbolj uspešne, se pravi tiste, ki so razvile najmočnejše sodelovanje. Medtem, ki prva teorija ne more razložiti zelo dobro, zakaj ljudje pomagamo popolnim neznancem, je druga teorija nekako bolj uspešna v tej smeri, ampak smisel te druge teorije je, da na nek način potrebujemo tekmovanje, zato da pride do naravne selekcije, zato da pride do sodelovanja. No, ampak mene bolj zanima vprašanje, kdaj ljudje sodelujejo in zanima me načini pa pristopi, s katerimi pripravimo ljudi do čim večjega sodelovanja, oziroma kadar preučujem dogovor med podjetji in me zanima, kako doseči čim manj sodelovanja. In jaz sem po izobrazbi eksperimentalni ekonomist, kar ni nič tako groznega, čeprav zmeri, kada se to napiše nekaj na internetu, je potem tako tam pod blog, po blogih so vsi sami, vsi so prestrašeni, ovo grozno, eksperimentalni ekonomist, kaj ne še zdaj čaka, še to še eksperimenta bo dela. No, eksperimentalni ekonomisti v bistvu hočemo pomagati, ne. Ideje, vse čas poskušamo pripričevati politike pa gospodarstvenike, da bi probali njihove velike ekonomske ideje najprej preizkusiti v našem laboratoriju, ker je to veliko cenej, če imajo kakšno napačno idejo, se bo to pokazalo v laboratoriju, zakaj bi to najprej probali na celi državi, pa potem prijatelj, če to deluje novo. Na tole slika našega laboratorija. V laboratoriju povabimo približno 30 študentov, zaradi tega, da bi čim bolj zmanjšal možnost, da se oni vsi med sabo poznajo. Vsak sedi za svojim računalnikom, med sabo se ne vidijo, se ne smejo pogovarjati, skozi cel eksperiment in nobene komunikacije med njimi, razen prek računalnikov. In komunicirajo tako, da igrajo igre, ki jih mi sami oblikujemo. Pomembna stvar je, da pa vsak odločitev, ki jo naredijo, ima denarno posledico. Pri vsaki odločitvi gre za res. Zmeri igrajo za denar in na ta način prosimo ljudi, da situacije, v kjer jih so, vzamejo za res. Ena od stvari, ki jih lahko preučujemo v takem laboratoriju, pa je tudi problem sodelovanja. Za primer vzemo naslednjo igro. Imeli bomo dva neznanca, oziroma bomo dva študenta v laboratoriju, jih bomo povezali med sabo po mreži, ne boste vedela, kdo s kom igra. In hkrati, pa neodvisno drug od drugega, se boste mogli odločiti, da boste darovali drug drugom. Če daruješ, potem plačaš 1 evro, drugi pa dobi 2 evra. Sicer pa se ne zgodi nače. Učinkovito v tej igri je, da oba dva drug drugmu darujeta. Seveda, za vsakega posameznika posebej pa je bolje, če ne daruje. In na ta način postavimo ta dva študenta v problem sodelovanja.
kjer je osebna motivacija vsakega posameznika v konfliktu z tem, kar je dobro za celo skupino. 50% naših študentov se bo odločilo, da bo darovalo, kar mogoče za vas ni tako presenetljivo za biologe, pa za ekonomiste pa je. Lahko bi temu rekel, da je to dobra novica, ampak ni tako dobra, če to igro ponovimo. To igro dajmo 60-krat ponoviti. Po vsaki ponovitvi bomo pare pomešali, se pravi, nikoli ne boš igral z istim igralcem. In preden napiš odločitev, boš zvedel prejšnjo potezo, prejšnjo odločitev, ki je tvoj novi partner sprejel. Se pravi, boš vedel, a je tvoj partner v prejšnji potezi daroval ali ni. Tole je graf, ki prikazuje količino sodelovanja, tale zelena površina je sodelovanje in vidite, da sodelovanje je začetko približno 50%, potem pa zamre zelo hitro. Da bi lahko razložil, zakaj pride do tega propada sodelovanja v skupinah, se moramo vprašati, kako ljudje pravzaprav take igre igrajo. Izkaže se, da ljudje uporabljajo zelo enostavne strategije, ki jih lahko razdelimo v 5 sklopov. Imamo sebične ljudi, imamo tiste, ki so sebični na previden način. Načeloma so sebični, ampak vsake tog časa darujejo zato, da ne bi izgledali, da so sebični. Potem imamo altruiste, to so tisti, ki vedno darujejo, ne glede na koga srečajo. Imamo eno zelo zanimivo skupino ljudi, ki imamo pogojni altruisti. To so ljudje, ki so pripravljeni darovati, ampak samo tistim, ki so tudi sami pripravljeni darovati. Se pravi, to so ljudje, ki so pripravljeni sodelovati, toliko so pripravljeni toliko energije vložiti v sodelovanje, kot tudi ostali. In na koncu imamo še nekaj, čemu bi lahko rekel, strogi altruisti, oziroma to so ljudje, ki kaznujejo. Se pravi, ne samo, da so pripravljeni darovati, oni so pripravljeni za tudi žrtvovati, zato da bi kaznovali nekoga, kaj se tiče. V populaciji imamo največ pogojnih altruistov. Daleč največ je pogojnih altruistov, 60%, ostalih je pa vsaka skupina približno 10%. In kaj je najbolj zanimivo, je, da v takih igrah največ zaslužijo ravno pogojni altruisti, zato jih je bilo seveda največ. Najbolj se splača biti pogojni altruist, ne splača se biti sebičen v teh igrah. Torej, kako to, da imamo 80% ljudi, ki so načeloma pripravljeni sodelovati, ampak v takih igrah nimamo skoraj sodelovanja. Imamo ga na začetku, potem pa sodelovanje zamre. Razlog je v tem, da pogojni altruizem, ki ga je največ v populaciji, ni dovolj za to, da dosežemo sodelovanje. Strategija pogojnega altruizma je v približno taki obliki. Jaz bom toliko energije vložil v sodelovanje, kot kar vlagajo ostali. Poprečno energijo ostali bom ocenil in bom toliko energije tudi samo vložil v sodelovanje. Ampak takoj, ko imaš ti nekoga, ki je sebičen ali pa ki noče darovati v svoji skupini, bojo vsi ostali počas začeli manjšati svoje, bojo manjšal svojo energijo, ki jo vlagajo v sodelovanje, dokaj ne bo sodelovanje zamrlo. Tudi, če imamo skupino samih pogojnih altruistov, bo sodelovanje zamrlo. Takoj, ko se bo eden zmotil ali pa bo eden malo pesimističen, pa bo rekel, se jaz bi sodeloval, ampak ostali nočejo sodelovati, jaz imam slabo izkušnjo z ljudmi, ne verjamem, da bo sodeloval in bo že takoj na začetku nehal sodelovati, ostali bojo videli, da on ne sodeluje, se bo še eden od drugih odločil, ah, če pa on ne sodeluje, pa tudi jaz ne bom in bo na konc sodelovanje izumrlo. To je problem. Tudi, če imamo same pogojne altruiste, še to ne pomeni, da bomo dosegli sodelovanje. Kako lahko vsem dosežemo sodelovanje? Lahko ga dosežemo spremembo pravil igre, za spremembo našega okolja, spremembo tega, kako smo organizirali to skupino. In kaj bom jaz naredil, bom v to igro dodal malo tekmovanja, malo konkurence. Zdaj bomo sestavili, namest parov, bomo sestavili trojice. Vsak član trojice bo najprej si pogledal, kaj sta njegova partnerja izbrala v prejšnji potezi, potem pa se bo odločil, s katerim, če sploh katerim, od teh dveh možnih partnerjev on pripravljen igrati to igro. Vsak bo izbral potencijalnega partnerja in bomo pogledali, če je kakšen par možen. Če je kakšen par možen, potem bo ta par igro odigral, ta tretji član skupine pa ne bo dobil nič. No, sodelovanje smo potem dosegali. In zakaj smo dosegali sodelovanje? Zaradi tega, ker ljudje zelo zgodaj ugotovijo, da če ne bodo sodelovali, bojo nezanimivi partnerji.
jih ne bo nobeno izbral za partnerje. Ljudje začnejo sodelovati zato, da bi vlagali v svoj imidž. Na nek način, na ta način, ko sodelujejo, izkazujejo drugim, da so zanimivi kot partnerji. In glih zaradi tega, ker se bojijo za potencijalne partnerje, dosežemo ogromno sodelovanje v teh skupinah. Če bi to igral še 50 potez več, bi verjetno skoraj vsi v nekem trenutku začeli sodelovati. Zanimivo pa, da na koncu, čisto v zadnjih potezah, sodelovanje ni več. In to je ravno zaradi tega, ker na koncu ljudje ugotovijo, da se jim pa zdaj ne splača več, nima več smisla vlagati v svoj imidž, zdaj, ker bo igra itak konc, bo me še malo izkoristil za tistih par ljudi, ki sodelujejo čisto na koncu. Ne? Ja. Torej, eno sporočilo tega je, da na sodelovanje zelo vplivajo pravila ne? In okolje, v katerem mi delujemo. Za eno spremembo bom pokazal še en drug eksperiment, ki sem ga naredil s svojim kolegom v Baltimorju. Njega je zanimalo, kako, če bi lahko te naše rezultate o sodelovanju, oziroma če bi lahko to idejo, da mehne spremembe v pravilih lahko povzročijo veliko spremembo v sodelovanju, uporabil v njegovem problemu, ki je probil svoje študente pripravil do tega, da bi skupinsko oblikovali neke skulpture, da se zdaj čisto točno ne spomnim, kjer skulpture so bile. Ampak on je potem sestavil en takle, ko bi rekel, umetniški laboratorij. Študenti so sedeli, so se pomikali takole po stolih, naredili so eno potezo, sestavljali so neke zajce, naredili so eno potezo, so se premaknili na naslednji stol, ko so to naredili eno potezo, so se premaknili na naslednji stol. Te zajce so pa gradili s kock in te kocke so bile različnih barv. Ene zajce so gradili samih črnih kock, ene so gradili s črnih pa belih, ene so gradili pa še z drugih kock. In naj me zanima, kako bo na eni strani, kako bo pravila igre vplivala na to, kakšne zajce bo naredili, pa na drugi strani, kako bo te kocke vplivala na to, kakšne zajce bo naredili. Zdaj se, da pravila igre nič ne vplivajo, ne? Prav tista stroga pravila so pa kocke zelo vplivale. So pa gradili takele zajce. Imeli smo 10 študentov, navodilo je bilo oblikuj zajca. Pravilo je bilo pa takšno, da si lahko dodal 3 kocke, ali si pa oduzel 3 kocke. Zakaj bi oduzel 3 kocke? 3 kocke oduzameš, če misliš, da je nekdo pred tabo naredil neko neumnost, ne? Da to, kar zdaj on dela, to sploh ni ničemer podobno, pa jaz te 3 kocke vzel. Nisi pa mogel obeh 2 storih krati narediti, ali si dodal 3 kocke, ali si pa oduzel. In obzeh, to, da ti oduzameš 3 kocke, je v bistvu neke vrste altruizem, ti žrtvuješ svoj kreativni doprinos k temu zajcu, zato da bi malo popravil napako, ki jih je nekaj nekdo drug naredil. Ne? Tole sta 2 zajca. če so bile vse kocke črne, ni bilo čist ničemu podoben. Če smo dali črne pa bele, so se vsaj izmenili, ne, kje so oči. No, ampak pa, ko smo dodali pa roza barbo, ne, pa so pa zelo lepe zajce začeli delati. Največ jih je imela tale roza barbo teh kock. Jaz bi tukaj končal, ali bi vas samo še enkrat opozoriti na to. Ne. Dostkrat se vam zgodi, da imate občutek, da ljudje, s katerimi sodelujete, oziroma, ki so v vašem neki skupini, v vašem okolju, so zelo sebični, da se nič ne trudijo, nič noče delati, to ni res. Večina ljudi je pripravljena sodelovati, večina ljudi je pripravljena vlagati energijo v skupen projekt, ampak pod pogojem, da imajo občutek, da to vsi delajo. In najpogostejši razlog je, da skupine dosežejo sodelovanje, je, da pride do nekega pesimizma o tem, koliko ljudi je pripravljeno sodelovati. Ampak ta pesimizem se da preseči z mehnimi spremembami v pravilih igre, z mehnimi spremembami v okolju. Je pa res, da včasih te spremembe niso najbolj očitne. Hvala lepa.